Vrtec Ptuj je prejšnji teden izvedel enega najlepših dogodkov v letu. Izpeljali so namreč 43. občinski in 15. medobčinski kros predšolskih otrok. Športni dogodek na mestnem stadionu na Ptuj je bil sestavljen iz več delov. V uvodnem so otroke, vzgojiteljice in gledalce nagovorile županja mestne občine Ptuj Duška Gajšek, ravnateljica vrtca Ptuj Mateja Lobenvajn in direktorica javnega zavoda Ptuj Tanja Srečkovič-Bolšec. Sledil je pomemben uvodni del ogrevanje, glavni del kros in zaključni del podelitev medalj. V uvodnem delu na krosu so tekli otroci vseh 9 enot vrtca Ptuj in 10 vrtcev iz spodnjega Podravja. 220 otrok smo popeljali po progi in jim pripravili en lep dan, en lep dogodek. Priprave so tekle kot že ustaljeno vsako leto. K sodelovanju smo povabili tudi okoliške vrtce, tako da smo si ponovno želeli organizirati medobčinski kros in to nam je uspelo. Udeležbo smo dobili potrjeno iz strani 10 vrtcev in smo na to sodelovanje, ki že teče 15. leto, izjemno ponosne. Pred tekom so se vsi otroci in spremljevalci dobro ogreli, saj je bila na vrsti telovadba, ki je redna dejavnost v ptujskih vrteških enotah. Ja, mi imamo vsakodnevno gibalne minutke, vsakodnevno je pri nas prisotno jutranje razgibavanje, gibanje kot področje je vsakodnevno zajeto v izvajanje našega izjemno kakovostnega programa, tako da jaz mislim, da brez telovadbe tudi vseh drugih dejavnosti ni. Je potrebno krepiti zdrav drug zdravem telesu. Najprej so izvedli 43. občinski kros, na katerem je teklo 110 otrok vrtca Ptuj. Ti so se dobro pripravili na tekaško preizkušnjo, ki je bila dolga okrog 250 metrov. Najprej se vse skupaj dogaja celo šolsko leto, kjer tečemo vsak dan v vrtcu in kjer tudi pridno treniramo, da se potem lahko podamo na kros. Zagotovo je to za otroke eno, bom rekla, navada na zdrav življenjski slog, eno privajanje navade, da je tek tisti, ki krepi telo. Hkrati pa nam daje, bom rekla, bistri misli in nas na neki točki sprošča. Po občinskem krosu je sledil še 15. medobčinski kros predšolskih otrok. Rezultat tokrat ni bil pomemben, ampak je bilo pomembno na varen način priteči skozi cilj. Čisto vsi so bili zmagovalci, ker pomembno je sodelovati, ne zmagovati. Otroci so se na dogodku zelo zabavali in so uživali v teku. Tekli smo, pa pili, pa počivali. V 4 tekih sta otroke spremljala in vzpodbujala na progi brata Malek. Na tribunah so jih spremljali starši, oproga pa različni posamezniki. Vsi skupaj so uživali v enkratnem športnem dogodku in vsi otroci so za nagrado za sodelovanje na krosu prejeli spominske medalje. Zagotovo je podat medaljo otroku, ki je sodeloval, nekaj neprecenljivega z bogatimi občutki zadovoljstva. Za otroke na drugi strani tudi mislim, da tako, da so to medaljo sprejeli kot eno priznanje za uspeh, da so sodelovali in da so tudi tekmovali.